Upam, da bo vreme zdržalo, ker danes se bomo vozili pa z roadsterjem. Do svojega sanjskega avta sem prišel pred 15 leti, ko sem ga odkupil od ljubitelja X19, ki ga je imel namen restaurirati, pa se mu je pol ustavilo pri pločevini, ker je bila preveč slabem stanju. Potem sem pa našel še eno malo boljšo oziroma odlično karoserijo iz Kalifornije, pa tudi slabšo mehaniko. In sem pač laično razmišljal, da bo se samo prestavili iz slabe karoserije deli na odlično karoserijo. No, vse ta projekt je potem trajal enih par let in tole je potem tudi končni izdelek mojega sanjskega vozila. Andrej je malega Fiata vžgal. Ga zapeljal iz garaže. In mu odstranil streho. To je tak občutek, ko Jugo 45, 4 brzine, pa ropoče, pa fajn leti, pa občutek v vožnji je fenomenalen, ker imaš res občutek, kot da voziš avto, ne da vozi avto tebe, tako danes vsi avti. Stari štajtiki so pa govorili, da je to tak pomanjšana izvedba neke formule. 72 leta, ko je ven prišel, so dirkači Formule 1 govorili, da je tet avto najbolj podoben vožnji takratne formule. To je tudi sam pokazal. Ni treba dosti razlagati, ne? Fiat X1/9. Bertone. Danes po noč sem slabo spal, zaradi tega, ker sem komaj čakal, da bom tega lepotca videl. In sem mislil, da mi bo treba kaj dosti povedati, ampak je njegov lastnik Andrej povedal vse. Čisto vsega pa tudi ne. Ok, bom nekaj malega dodal. Fiati so imeli v 70. in 80. letih dolgočasne oznake, kot so 125, 126, 127. Mali dvosed je bil poseben tudi po imenu. Z X1 so tisti čas označili več razvojnih projektov in od vseh je samo X1/9 tudi v serijski proizvodnji obdržal razvojno šifro. Po moje je malega Fiata vrhunsko opisal novinar Tom Pleterski. Nastal je 3,83 metra dolg, pa komaj 1,17 metra visok pločevinast klinček, poudarjen z visoko nasajenimi rogatimi odbijači in v spojler zavihanimi brki pod nosom. In da žarometa ne bi kvarila aerodinamike, podnevi vedno spita skrita v pločevini. Naj k temu dodam, da je bil 1,3 litrski motor Fiata 128 s 75 konjskimi močmi sredinsko postavljen, karoserija pa izredno trdna, z izrazito športno notranjostjo, zlasti z volanom in armaturno ploščo. Le kdo se s takšnim avtom ne bi želel peljati? No, kakor vidite, smo se malo umaknili, da si ne bom pred drugimi sramote delal, ko bom poskušal priti noter v tale moj nekoč sanjski avto. Zdaj vidim, da je najboljš, da prestopim volan. Bo šlo. Smo že noter. Super.
Ja, pa če nisi jaz noter, ni tak težek volan, jel? Sam, ko se načeti, ko ni pregled. Ja, če... Kaj je dober. Menda so izdelovali tudi takšne z 1,5 litrskim motorjem. Leta 1979 se je zgodila prenova modela X19. Avtomobil je dobil s tem letom večji motor, se pravi 1500 kubični motor, pri čemer se je spremenil samo hod bata, medtem ko je premer batov ostal enak. Skladno s tem je avtomobil dobil še nekaj drugih, bom rekel, osvežitev. Predvsem zaradi motorja je višji zadnji motorni pokrov in pa prenovljena armaturna plošča. Nekaj je bilo tudi konstrukcijskih sprememb manjših zaradi večje moči avta, ampak največji, bom rekel, sprememba na izgledu je pa bila večji odbijači spredaj in zadaj, ki jih na tem avtu ne moremo videti. Zdaj sem jaz to zadevo spremenil, se pravi nazaj na izgled modela 1300. Seveda hranim originalne izvirne odbijače doma v garaži in je ta avto se lahko kadarkoli potem spremeni nazaj v izvirno stanje. Z 1,5 litrskim motorjem so vgrajevali 5-stopenjski menjalnik, avto pa na koncu prodajali kot Bertone X1/9. Ljubitelji X19 se dobivamo od leta 2012 skupaj s hrvaškimi prijatelji in obiskujemo lepe kraje v Sloveniji in na Hrvaškem. In upam, da bomo še tudi naslednjih 12 let to delali.